Ja, prav lepo zdrav, spoštovani in dragi gledalke in gledalci. Pred nami je začetek četrtega kola letošnje sezone Prve lige Telekom Slovenije in sicer prva in edina tekma v sobotnem terminu je ta med Krškim in Celjem. Stadion Matije Gubca je prizorišče. Krško bo torej gostitelj današnjega obračuna. Obračuna, ki se tradicionalno nekako odvije vselej zelo tesno. Dušan Kosič uvedel največ sprememb, ampak počakajmo še malce s tem, kaj ti Krško napada. Krško vodi. Kakšen furiozen začetek na začetku današnje tekme. Imeniten pobeg Nikole Mandića. Cvek na desno stran, kjer je Andrejašič še en predložek v kazenski prostor. Najvišje skače Zakrajšek. In Zakrajšek je zdaj žogo tudi izbil za drugi celjski kot. Zdaj z njim vse v redu, igra gre dalje. O, Volarič je tule lepo opazil, da ima prostor. Lepo naprej proti Novaku. Novak lopeta, tam je pustil in to je bil na koncu strel na vrata Tilna Pečnika. Težje poskušati proti vratom, ampak Da Silva je tudi tokrat dokazal, da gre za izvrstnega izvajalca prostih strelov. Pečnik, čvrsta podaja, odličen strel Jureta Travnerja. Ni bilo ravno najboljše izbijanje, Novak je lepo podal naprej proti Pečniku. Pečnik prodira proti robu kazenskega prostora, še vedno Pečnik je prišel do strela in odlična obramba za Vakarja. Se je tekma malo bolj odprla, tudi Krčani si upajo več, odlična podaja. Vratnica številka dve na današnji tekmi, Ristovski. Priložnost za Lupeto, sedaj Lupeta in gol za izenačenje. Ob izteku 71. minute, odlična podaja sredine igrišča. Rečković podaja, to je nevarno in kakšna obramba. To je odlična podaja, ofsajda ni, priložnost za domače. Takole je hitro pobegnil in strelom proti vratu tudi poskušal Ester Sokler. Ja, mislim, da drugo tekmo zapored, da si ekipa ustvarja priložnosti, da igra, da želi, da se fanti tudi zdaj boljše že poznajo med seboj in tako kot v Velenju tudi danes mislim, da bi si zaslužili vse tri točke, vendar nimamo kaj objokovati. Fanti so svoje dali na igrišču, to je bilo dovolj za točko. Če želimo več, moramo biti bolj konkretni v sami končnici in ustrajati. To je naše vodilo, moramo ustrajati, ker kvaliteto definitivno imamo. Čas bo pokazal, fantje dobivajo priložnosti, trudijo se, dajo svoj maksimum in mislim, da bo to tudi neke rezultate prineslo. Ja, Celje je razvojni klub, skušamo jim dajati priložnosti in upamo, da jih bojo čim prej tudi izkoristili in da se bojo fantje razvijali.